Marko Kovenič, zaostala tekma 23. kola v Kranju, še enkrat drugič zapored izid nič proti nič. Ja, imeli smo ene svoje priložnosti, ampak jih pač nismo izkoristili. Škoda res, ampak dobro, ta tekma je za nami, v soboto je nova tekma in gremo po nove tri točke. Videlo se je, da je Triglav v dobri formi, da vi veliko pozornosti namenjate predvsem temu, da ne prejmete gola in na koncu na igrišču trd boj brez res tistih pravih priložnosti. Pa ja, Triglav je res zadnje 3-4 tekme na nizu dobre rezultate, ampak mi smo tudi danes imeli par priložnosti, ki bi lahko realizirali, ampak ni nam šlo. Ne. Pogled na lestvico, sedaj imajo vse ekipe po 29 tekem, dve točke imate prednosti pred Koprom. Pa dobro, zdaj do konca je še 7 kol. Vsako kolo je zelo pomembno, tako da, kakor sem prej rekel, v soboto nova tekma, nova dokazovanja in gremo po nove tri pike. Prihaja Aluminij, še ena ekipa spodnjega dela lestvice, ampak vidimo, da je težko igrati proti vsake ekipi. Pa ja, težko je igrati v slovenski ligi, ni lahkega nasprotnika. Tako da mislim, da nas do sobota čaka težka tekma in pa težak nasprotnik, ampak, kot sem že rekel, že drugič, da bomo se potrudili po najboljših močeh, da osvojimo tri točke. Po dveh gostovanjih se vračate domov, kjer ste nazadnje zmagali z 2-0 in nekako si dali to breme z ramen. Ja, zdaj bomo ponovili isto, ne. Kakor smo zadnjo tekmo proti Rudarju zmagali 2-0, bomo zdaj poskušali to tradicijo, da doma zmagujemo in da v soboto zmagamo. Ne. Kako ste vi zadovoljni svojo formo? Danes ste odigrali 90 minut. Ja, po neki neigranih tekmah sem zopet dobil priložnost. Menim, da nisem čist pripravljen, ampak s tekmom, če bom dober treniral, pa če bom še malo fizično se pripravil, mislim, da bo dobro. Vredo, najlepša hvala. Tudi vam.